da je to res krščanski praznik. Ne samo praznik vernih ljudi, ampak to je praznik kristjanov. In prav včeraj mi je v spomin prišla misel, nekaj let nazaj že, ko sem ne kot romar, ampak prek turistične agencije obiskal Etiopijo. Država v Afriki, prvi teden severni del države, dokaj razvit, drugi teden pa južni del države, s slabo prometno povezavo, in smo obiskovali sicer skromne vasi, v teh vaseh pa cerkve, narejene z blata. Lesena konstrukcija in potem z blatom zglajene stene, posušene, na te stene so pa slikali motive iz Svetega pisma. In glavna upodobitev v notranjščini cerkve in tudi na fasadi zunaj, ker je nadstrešek dokaj velik zaradi zaščite pred dežjem, je bila upodobitev Svete Trojice. Na vrhu, ko se je streha stikala v najvišji del, je bila upodobljena Sveta Trojica. In vedno naš vodič, za katerega sem nekako prepoznal, da ne živi krščanstva, ampak nam je vedno poudaril, poglejte, tu je znamenje Svete Trojice, tukaj lahko to opazite. In včeraj sem začel razmišljati, ko so kristjani prišli v to državo in so prinesli krščanstvo tem ljudem, ki tam živijo, so ti ljudje začutili, da če postavimo svetišče, v katerem molimo se zbiramo kot kristjani, najbolj prepoznavno znamenje kristjana je Sveta Trojica. Prej smo bili drugačni verniki. Smo verovali, da je nekaj nad nami. To boste še danes morda slišali kakšnega človeka, ko bo rekel, ja, nekaj pa je nad nami. Pa ne bo rekel, nekdo je nad nami, ampak nekaj. Neka sila, energija, razum, svetloba, nekaj, kar presega človeka. Kristjani pa so začutili pred tolikimi stoletji, ni več samo nekaj nad nami, ampak to je oseba Boga. In ne samo ena oseba, to so 3 osebe in to enega samega Boga. To spoznanje pa presega človeško zmožnost, ki gre tudi po poti vere. Pred več tisočletji so ljudje že spoznali tudi po razumu, da je Bog eden sam, da je večen, vsemogočen, pravičen, ampak spoznanja načina Boga v 3 osebah, tega pa človek ni mogel dognati, ampak je to samo po poti razodetja. Današnja Božja beseda nikjer ne omenja Svete Trojice. V Svetem pismu nikjer ne boste zaznali besede Svete Trojice, ampak zapis v Svetem pismu nas vodi k temu, ker že na začetku stvarjenja sveta, ko je Bog stvarnik, ki ga kasneje imenujemo tudi kot Oče, ustvaril stvarstvo, je Božji duh plaval nad vodami. Najbolj pa se je razodela Sveta Trojica v besedah Jezusa Kristusa, ko je on sam poudarjal, jaz sem Božji sin, jaz in Oče sva eno. Oče kot oseba Boga, sin kot oseba Boga. In tako je tudi danes v Evangeliju Jezus rekel Nikodemu, da je Bog poslal svojega sina. Bog je poslal svojega sina, da bi svet rešil. Jezus pa nam je prav pri odhodu z tega sveta tudi dal zagotovilo, dal vam bom duha tolažnika. V teh besedah Svetega pisma
je razodeto življenje Boga v taki meri, kot ga človek lahko sprejema. V 3 osebah enega samega Boga. Da bi te stvari morda lažje razumeli, pa morda ta primerjava. Kasneje v Novi zavezi se zelo poudarja, da je Bog ljubezen. Ljubezen prihaja od Boga. To je tudi podobnost človeka z Bogom. V ljubezni smo mi podobni z Bogom. Druge stvari, zunanje, nimajo take pomembnosti. Koga ljubi Bog? Bog ljubi človeka. To bi lahko priznali. Človek je tukaj na tem svetu, če bom nekako spominu še iz šolskih dni, nekaj milijonov let. Ampak, je Božja ljubezen samo nekaj milijonov let? Lahko rečemo, dobro, Bog ljubi stvarstvo, vse to, kar je. Drugač ne bi ustvaril. To je pa nekaj milijard let. Ne bo Božja ljubezen nekaj milijard let, se je Bog večen. In človeški razum pride človeka naprej v mišljenje, da ljubezen Boga mora biti še prej. Ljubezen je pa vedno darovanje drugemu. Ljubezen je vedno podaritev drugemu. In iz tega izhaja lahko tudi človeška misel, da se Bog podarja večno od, ko ni začetka, samemu sebi. Se pravi, oče podarja ljubezen svojemu sinu. In sin podarja ljubezen očetu. Mi poznamo darove, s katerimi izražamo naklonjenost, ljubezen, dobroto. Kadar imate rojstni dan, praznujete, date dar. Dar damo človeku, ki ga imamo radi. Bolj, ko imamo nekoga radi, bolj srčen dar imamo. Če Bog podarja zaradi ljubezni, oče sinu dar, največji dar je Bog sam. In ni možnost, da bi dal nekaj manj Bog od sebe, kot samega sebe. In to je Sveti Duh, popolnoma Bog. Toliko lahko človek spozna in prepozna raven življenja Boga. To je morda en majhen delež, ampak toliko nam je razodeto, ker toliko je človek sposoben tega sprejeti. Je pa življenje Boga skrivnost, ki presega človeka. In smo lahko hvaležni, da nam je Jezus Kristus, druga Božja oseba, razodel toliko, kot smo mi sposobni sprejeti. In če smo ustvarjeni po Božji podobi, smo ustvarjeni po podobi Svete Trojice. Sveta Trojica podarja ljubezen. In sposobnost človeka je v tem, da tudi daje ljubezen. Kje se to prepozna? Če ste bili pozorni v prvem verigu, Mojzes je prosil za ljudstvo. Mojzes ni šel na goro prositi zase, ampak za ljudstvo. Še pred tem dogodkom je Bog rekel, to ljudstvo je tako trdovratno, da se z njim ne da. Tebe, Mojzes, bom postavil v velik narod. In Mojzes rekel, nikar. Daj odpusti krivdo tem ljudstvu. Se veš, kakšno je, ampak prosim za te ljudi, reši odpusti. Takrat, ko človek prosi, se daruje, nekaj srčnega naredi za bližnjega, takrat daje ljubezen. In to je podobnost med človekom in Bogom. Darovanje za drugega z veseljem, s svobodo, s srčnostjo. In ta drža Mojzesa, ko prosi za ljudstvo, ne zase, je drža ljubezni. In Bog daje svojega lastnega sina, da bi svet rešil. In Bog nas vabi k tej drži, da bi zmogli tudi kot kristjani, ki verujemo v Sveto Trojico, prinašati dobroto, ljubezen drug drugemu. V tem živimo kot kristjani, kot pričevalci Boga,
kot verniki v Sveto Trojico, da se ljubezen, ki jo imamo od Boga, tudi širi v našem življenju, še posebej med našimi bližnjimi. Zato vas tudi povabim, da skupaj izpovemo vero.